Milarko Jedinović, nov član Velikih Lašč, tudi eden ključnih mož danes za tole točko proti Tomažu, ki je bila pod vprašajem večino drugega polčasa. Dobili smo skoraj vse, kar so udarali, tako da nesrečno smo naredili 5 falov, zelo hiter 6, pa oni so imeli 20 metrov, tako da so 2 gola dali, 4-2 pa loviti rezultat in moški. Kako ste se z vami znašli v novi sredini po polovici sezone pri Vebru? Ja, dober je, lažje mi je zato, ker je bliže, pa ima mogoče kolektiv malo bolj tak sproščen, tako da je zelo v redu. Marjan Magdič, strateg Tomaža, obadali ste se z mnogimi težavami v prvi polovici sezone. Ta predstava tukaj v Lašah danes je nakazovala popolnoma drugačno sliko te ekipe. Ja, to se je videlo, ne? Zdaj, mi dva smo že večkrat debatirali o te zadeve, sami ste tudi videli na lastne oči, da ekipa Tomaža vse dviguje, je pokazala eno tisto homogenost, vidi se, da 2-3 igralce te nove, ki smo jih pač, ki prej nismo mogli registrirati, smo se registrirali in zdaj se vidi, da pač ekipa dela tisto, kar na koncu koncev je tudi ta rezultat pokazal. Tomaž je več kot očitno rešil še eno veliko težavo mesto vratarja, ki je danes blestel s številnimi obrambami. Ja, to se vidi, ne? Ko ekipa ima vratarja, potem se pomeni to, da tudi ekipa dobro igra. S tem, da mogoče res ta zadnji zadetek bi mogoče lahko pripisal njemu, ampak na konci koncu v želji, po teh treh pikah, ki iščemo že rečemo celo sezono, pač ni uspelo. V primeru, če ne bi bil izključen igralec, bi računali na zmago tukaj? Ja, mi smo šli prepričani v to, da gremo Velike Lašče po 3 pike in to smo tudi nakazovali. Res, da nas je malo potrlo ta deči karton, kar je bil po moji oceni čisto upravičeni. Sojenje sem tudi, ko sem prejšnjo krat komentiral, sedaj bi jih lahko delno tudi pohvalo, ker se mi kar zdelo, da je bilo za obe ekipe koliko toliko korektno. Če še kakšna kratka napoved, želja v tej drugi polovici sezone? Ja, ne, mi bomo šli z tem tempom naprej, mi upamo, da ne bomo več poznali poraza, s tem, da vete sami, da liga je precej močna. Mi bomo se pač trudili ekipo Tomaža spet spraviti v tiste razmere, v kateri smo vedno bili in upam, da bo nam to tudi uspelo. Hvala Šob, kapetan, vzdevoče ekipe Tomaža, na koncu le točka tukaj iz Lašč, vaš komentar tekme. Voli smo, ne, saj smo prejeli gol v 10 sekund do konca. To malo tak, ne, ni bih bilo sreča, ne, na koncu. Ampak borili smo se srcem, izključitev nas je tudi terjala, ne, en igralec. Da smo ga izgubili tako na začetku drugega polčasa. Drugače pa pač na koncu zaslužimo remi, ne, imamo kaj reči. Pač tako, mnogo met, ne. Dodali ste svoj delež k tej točki. Kaj manjka še Tomažu v tej sezoni? Malce sreče tudi, no. Nihamo sreče, vedno dobimo poceni zadetke. Prepoceni bi rekel, no. Ker enostavno nismo zbrani dovolj v obrambi, ne. Tudi nam manjka, mogoče kak igrali če zraven, ampak celo sezono smo se obadali s tem, ne. Tako da težko je zdaj, ne, začeli smo, upamo, da bo boljše, ne, naslednji teden.